En lep pozdrav vsem skupaj, sem Mojca in danes se nahajamo na Kardeljevi ulici 57. Pokazali pa vam bomo res čudovito dvosobno stanovanje z balkonom. Jaz sem ena izmed tistih, ki verjame, da čustva prodajajo. Ko stopiš določeno nepremičnino, takoj začutiš, ali je to prava zadeva za tebe ali ne. In verjamem, da ko boste stopili v to stanovanje, boste začutili res pozitivno energijo, tako da vas vabim na ogled.